Na prvi pogled zgleda tale naš račun izjemno zapleten in grd, ne? Ampak presenečeni boste, kako lep rezultat pride, ko tole vse mi poračunamo. Dajmo se tega lotiti lepo po vrsti. Ker gre tukaj za množenje, ne? Lahko mi stvari med sabo malo zamenjujemo in že takoj na začetku jaz lahko napišem 5 krat 3, ne? Lahko tole trojko premaknem naprej. In potem vidim eno zanimivo stvar. Imam dva kubična korena in dajmo tole zapisati kot 2x na kvadrat in tole vemo, da je na eno tretjino, ne? Če si predstavljamo tole brez korena, vemo, da moramo tole trojko nesti potem pod tale eksponent ena tlele. Dajmo to narediti enako s temle drugim kubičnim korenom. Imamo krat potem 4x na 4 na eno tretjino. A ne, če vam ni jasno, kako naredim tole, predstavljajte si, da imate 3x na, ne vem, na ena, a ne, in x v našem primeru je tole. Tole vse, a ne. In če potem tole trojko nesem sem spodaj, dobim x na eno tretjino, a ne. Tole je čisto enako temule. Tale situacija, ki je pa nastala zdaj tukaj, a ne, je pa spet nekaj, smo veseli, da lahko, da smo dobili takole, ker vemo naslednje, a ne, če imamo mi a na x krat b na x, se pravi, da imamo različne osnove, ampak enak eksponent, je to enako, kot če bi zapisali a krat b na x. Ne, tole je pravilo. In v našem primeru lahko zdaj mi tole zapišemo v en oklepaj, se pravi, imamo 2x kvadrat krat 4x na 4 in vse skupaj tole na eno tretjino. Tole 5 krat 3 pa lahko kar poračunamo, dajmo poračunati, a ne, tole je 15. Zdaj se dajmo lotiti tega, kar je znotraj oklepaja. Se pravi, imamo tole 15. Tukaj pa lahko spet, lahko najprej zmnožim 2 krat 4 in dobim 8 in potem še x kvadrat krat x na 4. In v tem primeru pa vem, da moram eksponente med sabo sešteti in dobim x na 6. In vse tole skupaj na eno tretjino. Se pravi, 15 bo zdaj ostala, 15 ostane na svojem mestu. Jaz se bom pa zdaj osredotočil na tale zapis. In dajmo se vprašati naslednje, kako je sestavljena osemka? Vemo, da 8 je enako 2 na 3. In to nam v tem primeru pride še kako prav, a ne? Dajmo osemko spremeniti v 2 na 3, pa tukaj imamo x na 6 in tole na eno tretjino. In zdaj vemo, kadar imamo tako situacijo, a ne, kadar imamo x na n, pa recimo tukaj na m, potem, da moramo teli dve eksponenti med sabo sešteti. Pardon, zmnožiti jih moramo. In če množimo 3 pa eno tretjino, a ne, vemo, da dobimo 2, ker 3 krat ena tretjina, a ne, se ravno tele trojke pokrajšajo, dobimo ena, ki jo pa tukaj ne pišemo. Tudi x na 6 krat ena tretjina bo ratalo x na kvadrat. In v bistvu tale cel zapis sem jaz zdaj tukaj že razrešil, a ne, in imamo 2x kvadrat. In vse, kar mi preostane, a ne, tukaj le povsod je enako, da me ne bo kdo obtoževal površnosti, se pravi, je enako. Vse, kar nam preostane, je še, da tole med sabo zmnožimo, a ne, se pravi, odgovor je 30x na kvadrat. Se pravi, tole je naš rezultat. Na začetku, a ne, smo imeli en ne tako lep zapis, a ne, množenja s temi kubičnimi koreni, ampak vidimo potem, da na koncu pa dobimo res tak lep rezultat.